To pa je. Je bil pa prvotno plan neki drugega, se na Ljubelj sankat in je visoka nevarnost glede plazov, tako da sem se mogel tik pred neki druga spomenut in sem šel sem. Prvo razglediše, večinoma na Instagramu vidiš slike pa to, jaz ga pa pa malo više. Tako da nisem še bil, tako da bom videl, kakšen bo tam pogled, razgled. Mogel sem se malo ustaviti, da sem si ga malo še gor dol, tako da zdaj pa naprej dosti ustavljanja. Je zmer fino, če kažem. V snegu pred tavo hodil. Imaš lepo potko narejeno. Se mi se tele stopite pogled. O, sem padel. Gremo najprej na malo. Pogled, kva se z enih ribi okoli. Kar sem prebral, na veliki ni taga razglediša, kot je tukaj, tako da tukaj je ta teglaven. Ampak bom vsem šel, da vidimo še tisto vzdušje, ne? O, to sem dober posnetek. Nares pa sem padel, kaj ne vem ko. Tako da ja, toliko tega se moram malo učediti. Zdaj pa še velika. Prišel še na veliko,
tukaj, tako kot piše, res ni razgleda. Ampak nič zato smo se že tam nagledali. Verjetno bi bila boljša kombinacija, da bi najprej sem šel, pa pol tja. Ampak nič zato. Zdaj pa že to kura, da bo počas moj parking šel. Tako da zgleda sem dal premal 5 evrov za 3 ure. Bi mogel dati vsaj še eno uro viška. Do steka moje parkirnine. Ampak imamo to. Pa lepo, ne? V bistvu mi je že ratal, tako da rečemo, da sem pravčasno.